Saša, Nova Gorica, 44 let, grafični oblikovalec. Ogromna količina popitega šprica. To pomeni, če ogromna količina popitega šprica, dostane tudi ogromno plastenk. Okay. In te plastenke treba nekako uporabljati. In prva zadeva, ko sem naredil, ko se je rodil prvi otrok, in bolnica prepovedala nositi pravo cvet oziroma rezen, tako da je žena dobila buket vrtnic plastike. Sporočili ogromno. Zasrali smo cel svet, da bolj zasrati ga ne moremo. Jaz trdim, da vsaka stvar, ki jo fuknemo v smeti, ali treba še smeti. In z tega se da narediti nek produkt, ki naj bi bil bolj poceni, ki naj bi bil recikliran in nezavržen. Skratka, še enkrat uporabljen. Novi Gorici je prvi večji projekt, ki sem ga naredil, je bil travnik pod mestno občino in sicer je bilo 116 tisoč mrjetic. Iz enega samega vidika, ker vsi trdimo, da se nič ne dogaja, nič ne dogaja, nič ne dogaja. In sporočilo za prvi dan pomladi, ko neha zima, ko se vse zbudi, je bilo zbudite se iz zimskega spanja. Jaz sem svoj doprinos dal k temu, zdaj poziv sem pa še vse ostalo, politiko, ekonomisto, glasbeniko, ne vsak naredi nekaj polje. Ne bo noben mogel biti siliti, da se nič ne dogaja, ampak žal neuspešno. So pa različni projekti, vsak na svojo drugo sporočilo. Pred 3 leti sem imel 6 na leto in sem bil dosti crpljen, tako da sem se odločil, da bom imel 1 na leto. Vsak projekt ima tudi drugo sporočilo. Na leto smo oblepili Josipa Broza tako, zanemarjeno rariteto še v tej državi, smo ga oblekli z rdečimi vrtnicami, ker v Ljubljani praznuje 50. obletnico izgradnje in v Ljubljani tudi največji spomenik Josipa. Moj naslednji projekt je, ko vi zginete od tle, da gremo domov.